Jože Gašnik, svoj čas ste bili tudi v konkurenci pri nogometnem klubu Olimpije. Kakšne spomine imate na to obdobje? Izredno lepe spomine na, v bistvu, na tudi na dva trenerja, tega Bečec, pa tudi gospod Matovič, ki je bil tudi moj trener, drugi trener pri Olimpiji. In imam res lepe spomine, včasih in pa že sem včasih bil v Olimpiji. Pa tudi pol s tem sem v bistvu uspel v svetu športa, pač ne na veliko nogometni sceni, ampak na malo nogometni sceni. In imam lepe spomine. Zakaj ste se odločili za mali nogomet in zakaj ne nogomet? Dejansko ste bili postavljeni pred ultimat. Točno tako je, ja. V bistvu je bilo tako, da z mojim bratom sem skozi trenirala mali nogomet. Od majhnega, ne. Na Krki, na igrišču za osnovno šolo, Krko. Tukaj majhne igrišče, samo pač tam sva pila tehniko in igranje malega nogometa. Automatsko en dan sva, mislim, nekaj tehna sva igrala z nogometni klub Ivančno Gorico. In pač ta Olimpija nalje obidla na enih prijateljskih tekmi. Sem najpoklica, da bi šla gor igrat. Sem se odločila za igranje po Olimpiji, ki so bila dve leti. Odločitev je bila pa zelo težka, odločiti se za mali nogomet, ker velik nogomet je dosti več zaslužka, mali nogomet je bil malo manj. Mali pa pač izdal srce, bilo besedno, ker mali nogomet je bil v mojem srcu, v moji koži. Se je pač tako odločila in tudi moram reči, da mi je dosti ni šel. Kdaj in kje ste se tako navdušili na to čudovito igro? V bistvu doma ne bi rekel, ko sem treniral. Bolj po turnirjih. Turnirjih takrat veliko še ni bilo, so bili te turnirji, majhni turnirji po majhnih vaseh. Pa so naj tudi drugi spoznali in počas vas teh majhnih vasi prišla na slovenska malo nogometna igrišča. Najprej po turnirjih, potem pa tudi po slovenski ligi in državnih vasi.